Dobrodošli ponovno v dogodkih tedna. Po dolgih letih delovanja je sedaj deponija komunalnih odpadkov Širjava v Litiji dokončno zaprta. Po odredbi Ministrstva za okolje in prostor se na tem mestu ne sme več odlagati, zbirati ali kako drugače obremenjevati z odpadki, seveda pa bo v prihodnje potrebno celotno površino sanirati po smernicah stroke. Pri tem velja poudariti, da je občina Litija in litijska komunala pravočasno uredila vse potrebno, da ni prišlo do težav, kam in kako sedaj z odpadki. Deponija se je odlagala že pred letom 90. V 90-ih letih se je razširila, povečala. Bila je sigurno na neprimernem mestu. Dolgo leta smo se pač borili z raznimi inšpekcijskimi službami, da bi to postala naša legalna deponija, pa ni šlo. Dokončno smo pa v mesecu juniju prejeli iz Agencije Republike Slovenije za okolje okoljevarstveno dovoljenje za 30-letno vzdrževanje zaprte deponije, tako imenovane Širjava. Za ta namen pa smo odprli dva nova zbirna centra, eden je v Šmartnem pri Litiji, drugi pa na sedežu podjetja Ponoviška 15 v Litiji. Seveda pa se od deponije poslavljamo, klasično odlaganje v Litiji ne bo več. Mešane odpadke vozimo direktno na odlagališča, za občino Litijo v Hrastnik, na Unično, za občino Šmartno pri Litiji pa v Ljubljano na RCR-o. Centra sta pa namenjena zgolj ločeno zbranim frakcijam, sta pa že v uporabi od začetka letošnjega leta. Ljudje jih že poznajo in mislim, da sta lepo urejena za te namene, kar smo tudi ponosni. Še bolj pa ponosno sprejemamo okoljevarstveno dovoljenje za to bivšo deponijo Širjavo, katero pa bo potrebno v prihodnjih 30 letih vzdrževati, nadzirati in jo kontrolirati. No, tukaj je ostalo še nekaj opreme, kaj boste s to opremo? Oprema, ki je ostala, je v lasti občine Litija in bo v prihodnjih dneh preko licitacije prodana in potem dokončno posejena trava, tako kot smo s projektom bili zadolženi. Ko bo zadeva sanirana, kaj potem? Je pa, tako kot sem rekel, 30-letno vzdrževanje deponije, pregled, meritve in pa vsakoletno poročanje ministrstvu. Urejeni vrtovi in zelenice ob stanovanjskih hišah ali mestnih parkih so vse bolj priljubljena oblika ukvarjanja z naravo, predvsem tistih, ki sicer nimajo dosti stika z njo. Pri nas se tudi sicer dobi vedno več različnega cvetja in grmovnic, še posebej popularne pa so tiste, ki prihajajo iz eksotičnih krajev. Veliko zbirko teh ima biologinja Petra Sladek, ki s svojim društvom Botanični vrt Raznolikost na Lazah pri Gobniku širi vedenje o njih v naš prostor. Drevo, ki v bistvu plod iz tega drevesa verjetno večina ljudi pozna. Gre za avokado. Avokado prihaja iz Srednje Amerike. Njegov najbližji sorodnik, ki ga tudi zagotovo vsi poznajo, je lovor. Se pravi, družina lovorevke. Avokado lahko zraste v drevo kot velikosti, recimo kot kakšna manjša jablana ali kaj takšnega. Zdaj, če jo gojimo kot posodovko, ga pač vzdržujemo nižjega, zato da se ga da prenašati in to, ker še zmeri ga je treba prezimiti na toplem. Tale je sicer še premlad, da bi cvetel, bo pa verjetno v par letih dozorel, začel cveteti, ima posebnost. Cvetov ima zelo veliko, opraši se jih pa približno 1 na 1000. To zaradi tega, ker je plod in tudi seme v tem plodu je zelo veliko in vsebuje veliko olj. Se pravi, je velika investicija za rastlino, zato zelo pazljivo izbere, kjero seme bo razvilo. Ne? To. Zdaj, druga zanimivost bi bila, recimo, kaj pač avokado je, dejansko je sadež. Uporabljamo ga bolj kot zelenjavo. Vsebuje velik maščobnih kislin, teh omega-3, omega-6. Skratka, zelo zdrava zadeva je za jesta. Ne? Ja, tale zanimiva rastlinca, ki bi jo lahko na hitar po listih opisali kot mimozo, ne? Je dejansko palisander. Če omenim ime palisander, verjetno veliko ljudi zadevo prepozna, ker se les iz te rastline uporablja za različno pohištvo, predvsem ladijsko, zaradi tega, ker je les lahak in zelo obstojen. Lahko se ga pa evo, kot zanimivo zgoji tudi v posodah. Ko je dovolj star, začne cveteti, ima zelo lepe vijolične velike cvetove. Je listopaden, tako da v bistvu kot okrasna rastlina zelo enostaven za prezimt,
počakate, da listi odpadejo in ga postavite samo v kakšno klet, kurilnico, v temo, samo da ne zmrzuje. Še tale rastlinca. Zimzelen grmiček oziroma nižje drevo iz Južne Amerike. Zgleda popolnoma eksotično in spet rastlina, ki pač še ena rastlina. Ko pomenim uporabo, se ljudem običajno kar zasveti oči. Gre za rdeči popar. Črni, beli in zeleni popar so plodovi, semena oziroma cvetovi iz iste rastline, iz tropske ovijavke ene. V mešanicah popra, ki so še rdeči popri zdraven, ki so v bistvu za okras predvsem, so pa te rdeči popri v bistvu plodovi te rastline. Imajo sicer tudi malo kusa, ne, dodajo aromi mešanice, predvsem gre pa zaradi barve, ga dodajajo noter. Tudi tale konkretno je prav iz teh poprov vzgojena, ne, tako da se lahko do semen, da si pričarate zanimivo zbirko rastlin, se lahko pride tudi na zelo take preproste načine, pač posejete semena, ki jih kupite za kakšno drugo uporabo. Orgle so zanimiv in veličasten instrument. Znanje orglanja ni enostavno in se zanj ne odloča veliko mladih, sploh ker se jih je potrebno učiti nekje drugje in ne doma. Kljub temu pa imajo v glasbeni šoli Litija Šmartno oddelek, katerega obiskuje kar nekaj mladih učencev. Svoje znanje so pokazali na zaključnem koncertu, ki je bil na gradu Bogenšprk še posebej lep in svečan. Jaz mislim, da je to pravzaprav čisto neka druga izkušnja, predvsem gre za drugo zvočno izkušnjo, pa to je starejši inštrument, veliko vreden inštrument in zelo pripomore k temu tudi prekrasen prostor, ta poročna dvorana gradu Bogenšperk, tako da mislim, da komplet ta koncert vzamejo bolj resno, kot bi bil koncert morda v naši dvorani na elektronskih orglah. Imamo pa tudi navado, da gremo nastopa tudi v Trbovlje in sicer v cerkev svetega Martina, kjer je tudi krasen ambient in zelo dobre orgle, tako da ponudimo našim učencem tudi drugačno nastopanje, kot je v šoli. Orgle torej ostajajo kot redni del programov glasbenih šol pri nas? Da, orgle ostajajo seveda del rednega programa glasbenih šol po Sloveniji, vendar opažamo nekako pad zanimanja, ker je to vendarle malo težje izpeljati vadenje, to je bolj arhaičen inštrument, mladi se veliko bolj navdušujejo nad tako rekoč modernimi inštrumenti, vendar pri nas ohranjamo ta oddelek, moram pa povedati, da je pravzaprav to edini oddelek v Zasavju, pravzaprav od Ljubljane do Celja, in k nam hodijo tudi učenci iz drugih krajev, iz drugih občin, da se izobražujejo na tem področju. Zelo smo veseli, da pač ta oddelek imamo. Uvedli smo ga leta 2009. Moram se pohvaliti pravzaprav imenu profesora Tilna Bajca, da imamo študentko na Mozarteumu v Salzburgu, to se pravi učenka, ki je pri nas zaključila osnovno izobraževanje orgel. Letos sta tu med temi današnjimi nastopajočimi tudi dve absolventki, to se pravi zaključujeta četrti letnik orgel, tako da se stvari razvijajo. Bi pa bili seveda veseli malo več učencev. Hvala, da ste nas spremljali. Lep večer in nasvidenje.